Salam aleikum. Sem Saša Janković, vodja slaščičarne Grand Hotela Portorož, Life Class hotelov. Naše sestavine so 100% naravne, uporabljamo samo lokalne, večinoma lokalne in sezonske sestavine. Ni nobenih praškov, koncentratov, samo sveža, samo sveži materiali. Ja, večjih je naših tort, na te, ki smo ponosni. Nekatere so tudi zmagovalke na različnih festivalih oziroma na festivalu Sladka Istra. To je na primer torta Lepa ko ulje, potem je ta torta iz juha Nemi Neštra, potem je karamelna torta, pa je Petit Blond torta, pa solni cvet torta. To so v bistvu vse torte, ki so zmagovale na tem festivalu in imajo večinoma vse zlato odličje. To je torta solni cvet, narejena iz testa arašidov, kakavove glazure in jogurta. Dekoriramo z psihalisom, koščki marelic in arašidov. Posebnost pri tej torti, da se uporablja solni cvet iz sečoveljskih solin.